te koalicije, ki ne vodijo k napredku občine. Dejstvo, da sploh nočejo razpravljati o posameznih točkah, ki jih pripravimo za obravnavo na mestnem svetu, o tem tudi govori. Naslednji namen je zavreči očitke nekaterih svetnikov te koalicije LDS, SD, SDS o domnevnih pritiskih občine ali župana na njih. Javnosti želimo pokazati in tudi z besedami dokazati, kdo vrši na koga pritisk in kdo, kar mimo predpisov, želi na vso silo na odgovorna mesta spraviti svoje strankarske kolege iz svetniških skupin ali pa svoje družinske prijatelje. Namen tiskovne konference je jasno in glasno povedati tako javnosti kot tudi svetnikom, da svetnikom te koalicije, da gospod Mitja Slavinec ne bo in ne more voditi občine iz svetniške klopi. Tisti iz te koalicije, ki ga pri tem podpirajo, pa bodo prej veslej spoznali, da je nekdo drug bil izvoljen za župana mestne občine Murska Sobota in da ima župan tudi zakonsko določene pristojnosti, kakor tudi obveznost. In obveznost je tudi skrb za zakonitost delovanja celotne občine, v katero spadajo tudi odločitve mestnega sveta. Prej sem govoril o pritisku. Samo ena informacija, pa se boste sami ocenili, kdo vrši na koga pritisk. To, da je gospod Slavinec pozval gospoda Jelinčiča in mu zatožil svetnika Slovenske nacionalne stranke, da je on kriv, da so točko z dnevnega reda umaknili, se pravi točko o predstavitev projekta Piramida, kdo na koga vrši pritisk? Gospod Slavinec preko predsednika stranke na enega izmed svetnikov. To je poden od podne. To se ne sme dogajati. Obtožuje pa seveda mene kot župana, da vršim pritisk na eno izmed občinskih svetnic in še kaj drugače. To, da gospod Slavinec župana imenuje Kalimero, to je presedan. To samo kaže na poniževalen, nadut, vzvišen, aroganten odnos do funkcije župana. Ne govorim o meni osebno, pa o funkciji župana, ki je bil izvoljen strani občana. Koalicija LDS, SD in SDS spoštuje znanje občinske uprave, tako iz pravnih in drugih področij, in če jih ti ljudje iz občinske uprave in tudi sam opozarjamo, da določene stvari niso skladne ali pa neusklajene, da ne grejo z politično močjo in preglasovanjem preko mestnega sveta sprejemati odločitve, ki jih potem moramo mi post festum njim dokazovati, da so sprejeli nezakonite ali neustrezne odločitve. V dosedanjem mandatu, tem mandatu, teh svetnikov in mene, smo imeli že dve ali tri takšne situacije. In ena se je spet na zadnji seji mestnega sveta želela po vse sili ponovno sprovesti. Se seznanili so potekom sprejemanja odločitev sveta zavoda, javnega zavoda kulturi, turizem pa šport, in smatram, posebno ocenujem, da ti postopki niso bili skladni s predpisi. Ali so skladni ali niso skladni, bodo podali tudi svoje mnenja naši moji sodelavci iz pravne službe in pa iz drugih služb. Tisto, kar pa bi kategorično zavrnil, pa je, da je bil to edini razlog, da je bil edini razlog umika te točke samo nagajanje temu, da bo mestna svetnica, gospa Brigita Prhavec, izvoljena za to direktorsko mesto. I wanna see you dip, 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 and let me see you rock, rock, rock. I wanna put your...